Aj 1. april? No, potem po redu. Mislim, da ne bo. To je zelo dobro za Slovenijo, za njega pa ne tako. Zato, ker to je priložnost, da z zelo zgodnimi predčasnimi volitvami razni lobi ne bodo ustvarjali nekih navideznih predsednikov vlad ali pa mega strank, tako kot se je dogajalo zdaj. Ne bo tako, kajte imamo samo enega predsednika in ta mora držati do konca, tako kot ker je do konca mandata. Ne vem, kaj bi rekel. Lepo muže ne. Če ne more, sam ne more, kaj ćemo. Boljše je da vstopi, kot kar da vodi državo dolje.